biti tujec ni lahko in ti še posebej veliko pomeni, če je nekdo prijazen s tabo. Nekaj, kar mogoče v normalnih okoliščinah ne bi bilo tako pomembno, dobro, vedno nam dobro dene, če je nekdo prijazen z nami, ampak če si pa tujec in če si ogrožen, če imaš občutek nezaželjenosti, ti pa res vsaka kapljica prijaznosti ogromno pomeni. Kako se sodobno preseljevanje razlikuje od prejšnjih selitev? Za nje je značilno to, da se jih bojimo. Prej se migracije niso toliko bali. Recimo, tudi ko so migrirali ljudje v Ameriko v 20. stoletju, v začetku 20. stoletja in pozneje zaradi zaslužka, je Amerika imela neke mere, s katerimi je lahko izbirala migrante, ustavila migracijo, ni se počutila ogroženo od migrantov. In tudi druge države se niso počutile ogrožene. Danes se pa počutimo ogroženi in se jih bojimo in jih sovražimo. Zakaj? Predstava bogatega sveta je, da nam pritiče, kot se reče, da imamo pravico do visokega standarda in zdaj prihaja nekdo, ki nas ogroža, da bi se ta naš standard eventualno lahko znižal. Vrsto let obiskujete begunska taborišča. Kako konflikti vplivajo na otroke? Otroke konflikti najbolj prizadanejo. Zdaj, a veste, če govorimo o otrocih v vojni, seveda otroci so posebej ranljivi, je pa nekaj. Jaz vedno svarim pred tem, da bi te otroke, ki so doživeli vojne in ali pa otroke beguncev, naprej obsodili, da bojo imeli neke čustvene motnje, da so moderne potravmatske stresne motnje. Zanimivo je to, da pravzaprav velika večina otrok okreva s pomočjo notranj z lastnih virov in s pomočjo podpore v okolju. Nekateri bojo imeli trajne motnje, ampak nikakor nimajo vsi otroci trajnih motenj. Če pa otroka porivamo v to vlogo, pa to prispeva k temu, da se počuti kot nemočen in če se počutiš kot nemočen, ne aktiviraš svojih notranjih sil. Zelo važno je, da te otroke, in to seveda velja za begunce, ki pridejo sem, da dobijo neko podporo, ni potrebno, da dobijo pomoč psihologov. Potrebna je tista osnovna podpora, občutek sprejetosti, varnosti, spoštovanja, dostojanstva in razumevanja za to, kar se jim je zgodilo. Kaj bi svetovali učiteljem v šolah? Ja, učiteljem v šolah bi zlasti svetovala, da se s slovenskimi učenci, dijaki pogovarjajo o tem vprašanju odnosa do drugih. Se mi zdi, da bi bilo treba en tak proces sprejemanja drugih in drugačnih, naravnati tudi na tiste, ki so druge vere, zlasti pa tiste, ki so iz drugih etničnih skupin, ker to se mi zdi najbolj pomembno, jih predstaviti kot ljudi prvič, ki jim je treba pomagati in seveda drugič kot človeški potencial. Dejali ste, da so migracije trajne. Kaj je rešitev migracijskega vprašanja? Trajne so in jih ne moremo ustaviti in jih bo vse več zaradi klimatskih sprememb. Jaz raje niti ne pomislim, kaj se bo dogajalo. Ta svet postaja vse bolj mešan, internacionalen in je pač treba se naučiti živeti z ljudmi, ki govorijo drug jezik, ki so drugačne barve kože, ki imajo druga načela. Ne moremo čakati, da se bodo ustvarili tam neki pogoji produkcije, ki bo omogočila dvig življenjskega standarda za vse ljudi. Čeprav si moramo prizadevati za to, ampak moramo pogledati tukaj in sedaj, kaj lahko storimo za ljudi, ki se pojavijo pri nas.